sobica in Donal ste zdaj preveč srečna, da bi me lahko slišala. To se pravi, da vam čisto lahko povem skrivnost. Elizabeta ni Elizabeta in Donal ni Donal. Tako je vam bom pokazala. Povsem drugačnega. Javljam se vam iz dvorane Štuk, kjer trenutno poteka slavnostna otvoritev študentskega kulturnega festivala Štukfest 2001. In zdaj vam bo nekaj besed povedal predsednik študentskega kulturnega društva ŠOM Orlando Uršič.